ali ste seznanjeni, da je zoper vas na Vrhovno državno tožilstvo vložena kazenska ovadba, v kateri se vam očita 5 kaznivih dejanj. S to ovadbo naj bi bil seznanjen tudi predsednik republike in tudi nekdanji predsednik države Milan Kučan. Ovadba naj bi bila tako težka, da je politično najbrž ne bi preživeli. Ali ima to današnje vaše razmišljanje, tudi vaše besede, kaj veze s tem? No, najprej je zelo zanimivo, da je ovadba zelo težka, pa da je seznanjen predsednik republike, pa gospod Milan Kučan, prvi predsednik, vetomno dobro bi tudi seznanjen s to ovadbo. In še enkrat povem, nič ne vem o tem in me zelo zanima, ne, ker to je prvi prinesel ven na gospod Janša, ne, v enem intervju, ko je rekel, to, kar jaz preživljam na sodišču v zvezi s Patrijo, je mala malica v zvezi s tem, kar teče preiskava zoper Zorana Jankovića. Jaz sem že v času volitev, izjiv in pozivu, DURS in ostale, ne končno pri odnočujem, enako sedaj govorim isto, kar ne pridejo. Imajo vso pravico, ampak jaz pravno državo verjamem in ne vem o nobeni ovadbi. Zelo zanimivo pa, da ve tisti, ki je bil drugi na volitvah, več o ovadbi zoper mene kot se jaz sam.